Povzpeti se višje, biti boljši, biti drznejši. Včasih nažene tekmovalnost. Včasih si želimo premagati sami sebe. Včasih pa je motiv zgolj začutiti pristen občutek svobode. Čutiti sebe in preprosto biti. Biti eno z naravo. Na koncu niti ni pomemben motiv, ki nas premakne. Prav tako ne izziv, ki nas vabi na pot. Pomembno je, da na poti vztrajamo. Pomembno je zgolj to, da gremo.